Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Aleksandra Jug. Še zadnjič poglejmo, kaj so povedali gostje oddaje Tema dneva v lanskem letu. Lepo pozdravljeni. Hočemo ali nočemo, policija je odvisna od politike. Po eni strani od zakonodajne veje oblasti parlamenta, ki sprejema zakone, po drugi strani od izvršilne veje oblasti vlade, kar je del te veje. Bobnarjeva je dejala, da si depolitizacijo predstavlja tako, da bi morala zakonodaja podpirati neodvisnost generalnega direktorja policije na način, da ga ne bo mogoče vedno znova menjati. Glejte, zdaj, politika vedno vpliva na delovanje policije, povsod na svetu. Če ne drugače kot skozi denar, denarna sredstva za plače, za opremo in tako dalje in tako dalje, seveda tudi skozi usmerjevanje policije, ne? Ker vsak minister ima pravico dajati usmeritve policiji. Tako da reči policija, politika, to ne gre skupaj in tako naprej, to glih ne bo držalo. Ne? To je ena zadeva. Ne? Zdaj, to sedanje vodstvo, no, treba še to reči. Lete, 30 let je minilo in po 30 letih praktično ni več policista, ki bi deloval še v času socializma. Že leta 13, ki sem jaz bil 12-13, ki sem sam vodil ministrstvo, je bilo nad 95% novih policistov. Torej, zaposlenih po letu 90, ko naj bi bili vendarle, ne rečva, neutralni, nepolitični in tako dalje in tako dalje, pa vendarle, z vso odgovornostjo lahko rečem, danes mislim, da ni nič drugače, da 85% slovenskih policistov diha po levi. Ja. Diha po levi, kar pomeni, da je politično ta odvisno. Del, torej ta policija pač mahne ali pač nagne na vlevo, bomo rekli. Ampak zakaj? Zakaj? Glejte, to je prav neverjetna zgodba. Ne? Iz roda v rod se to prenaša v policiji. Ne? Jaz se spomnim, recimo, tam leta 12 je bilo, ne? Ko so policisti imeli v Gotenici, 25. maj je bil, ne? In so imeli tam neke vaje. Šlo je za mlade fante, 23 let stare, ki so takrat prihajali v policijo. Ne? In tist njihov vodja, mislim, da je bil doma v Šentjure pri Celju, je seveda jih postrojil ob 12. uri. Ne? In začel nagovor tem policistom. A vi veste, kaj se je zgodilo na današnji dan? So ga gledali. Ne? Ja, umrl je Josip Broz Tito. Ne? In je naredil jim celo predavanje o tem, kako je Tito zaslužen za samostojno Slovenijo. In seveda so nekateri policisti debel gledali, ti so mi to tudi povedali, ne bom rekel. Ne? Ampak tako početje nima mesta v policiji. Ampak vodstvo policije ne naredi pa in ministrstva, ne naredi pa nič, da bi to vrstne ekscese odpravili. To je de facto dejstvo. Ne? In zdaj, dva dni nazaj sem srečal eno študentko, ki, ne smem povedati točnih podatkov, pa osebnih podatkov, ki deluje v Evropi. Torej, ni predstavnica Slovenije v Evropi, ampak deluje v eni od inštitucij, ki se ukvarja z ilegalnimi migranti. In ko slovenski policijski šefi in ministrski, bom rekel nivo, je imel pred enim mesecem en pogovor s predstavniki te organizacije. Ne? In seveda so mu naredili opomnik. Ne? Tak šef vedno dobi opomnik, kaj se bo pogovarjal s sogovornikom. Ne? In seveda je pričakoval temo ilegalne migracije. Ne? To je pač pričakoval ta sogovornik brusenski. Ne? Vendar je naš sogovornik ali sogovornica, pustimo zdaj to zadevo, ne? Seveda začela govoriti o depolitizaciji policije. Prva naloga slovenske policije je depolitizacija. Ne? Ta sogovornik je to mal debel gledal in potem je našo predstavnico vprašal, zakaj se gre? Kaj pa je to? Ne? Kaj to je sploh depolitizacija policije? Ne? Zdaj sedanje vodstvo
To treba tudi jasno povedati. Ne? Sej sama ministrica je začela to temo depolitizacije, direktor ponavlja za njo. Ne? Ampak ti ljudje, jaz ne vem, kaj si potem predstavljajo. Ne? Če si potem predstavljajo, da bojo nastavili svoje, torej leve politične kadre, potem to ni depolitizacija, ampak je politizacija policije. Ja. Se podobno se dogaja na RTV-ju, ne? Ja, seveda. Govorijo o depolitizaciji. Gledajte, zdaj ministrica govori, direktorja policije moramo narediti neodvisnega. On mora imeti po zakonu neodvisen položaj in tako dalje in tako dalje. Hkrati pa ona pravi kaj? Ja, direktor policije pa minister morata biti kompatibilna. Aha. Leta 10 je Katarina Kresal sprejela zakon, no še prej, je bilo 5 kandidatov za direktorja policije. Vsemi se je pogovorila, je rekla, da so lepi in pametni, ampak da ne bo nobenega izbrala. Potem je ponovila razpis, rezultat je bil isti. Istih 5 se je prijavilo, spet ni nobenega izbrala. In kaj je naredila potem? Spremenila je zakon. Predsedniku Pahorju se je iztekel mandat in Slovenija je izvolila prvo predsednico. Njegov mandat je komentiral Zmago Jelinčič Slovenske nacionalne stranke. Kaj je tisto, kar vas je najbolj zmotilo pri Pahorjevem predsedovanju? Predvsem, ko smo se dogovarjali o modernizaciji volilnega sistema, je on zrušil varianto. Imeli smo 8 sestankov, na katerih je on iskal še en sestanek, pa še en sestanek, dokler se številka poslancev ni prevesila pod 60 in je potem rekel, no, zdaj pa dejmo se zmeniti. Ne? Skratka, to je ena zadeva. Potem on se ni znal postaviti pri določenih zadevah. Bi rekel, fantje, to je moje stališče in konec. Post festum je dosti krat rekel, joj, škoda, pa se je to zgodilo, zakaj pa nisem. V stikih s tujimi državniki od tega nismo imeli niti ene koristi, ničesar. Je pa marsikaj zašuštral. Tudi kot premije, jaz ne bom pozabil, ko sem prišel iz Azerbejdžana od gospoda Alijeva, takrat je bila ponudba, da bi v enem tekstu napisali, volitve so bile demokratične, vendar tako pa tako pa tako. In so bile demokratične. Seveda, s popravki in tisti so rekli, v primeru, da daste besedico demokratični noter, 1 milijardo nepovratnih sredstev bi dobila Slovenija. O tem sem šel 2x v Varšavo, kjer je bil šef tega OVSE-ja, je bil gospod Linarčič. Z njim se ni dalo pogovarjati. Ne. To ni bilo mogoče. Potem sem šel do Pahorja. Sem rekel, lej, Slovenija dobi 1 milijardo evrov takole na mizi, zastojn. Jo, pa to ne morem, se nekaj imaš Lenarčiča, pa ga poklič, pa moram, jo, pa ne morem, on je iz mednarodnih organizacij, z nekaj pa odpokliči, pa da je druzga. Joj, pa ne morem, pa ne morem. Pa so me iz Bakuja klicali, če lahko pride en od poslanc od predsednika do Pahorja, ki je bil premijer, če lahko zrihtam to, se nekaj seveda. Oni so verjetno mislili, da jaz nakladam v kontaktu s Pahorjem. Je prišel, sva se usedla s Pahorjem, sem bil tiho, pa poslušal, Pahor se je v glavnem hvalil, pa ne vem koga. Na koncu nič od tega. Ko sva šla s tem od poslancem ven, je rekel, Zmago, če bi mi kdo rekel, da imate tako slabega, da vas sploh kdo tako slabega premijeja, mu ne bi verjel. In takrat se je zgodba z Azerbejdžanom nehala. Ne? Skratka, in takrat bi marsikaj lahko dobili, potem so bile tudi ene hude poplave in bi slovenska podjetja tam delala. Ne, to je Pahor zašuštral, verjetno zato, ker so mu Američani kaj prišepetovali, on pa, po domače rečeno, ni imel jajc, da bi se postavil za svojo državo in za svojo domovino. Iran je oktobra uvedel sankcije proti 8 pravnim osebam in 12 posameznikom iz Evropske unije. Med njimi je tudi slovenski europoslanec Milan Zvir, ki je eden od 2 vodij neformalne skupine Evropskega parlamenta, imenovane Prijatelji svobodnega Irana. Kot je razvidno s spletne strani iranskega zunanjega ministrstva, je Teheran sankcije uvedel zaradi njihove podpore terorističnim skupinam, spodbujanja nasilja ter povzročanja nemirov, nasilja in terorističnih dejanj v Iranu. Ja, nekoliko so me presenetili, ker sam vendarle ne spadam v tisto vrhuško evropskih politikov, ne, ki bi Iran tudi lahko kaznoval, sankcioniral.
Okoliščine pravne so seveda take, da je Evropska unija sprejela svežen ukrep v sankciji proti Iranu zaradi mnogih razlogov, predvsem pa zaradi kršenja človekovih pravic in svoboščin v Iranu, pa tudi zaradi njihove neposredne pomoči ruske agresiji na Ukrajino. No, Iran je hitro uvedel nasprotne sankcije, vendar nima nobene pravne podlage, gre bolj za nek političen pritisk. Na nek način pa je vendarle absurdna situacija, da nas je nekatere evropske poslance recimo in druge javne delavce povezal z terorizmom. To je pa res absurdno. Predsednica preiskovalne komisije Državnega zbora glede sumov nezakonitega financiranja političnih strank Mojca Šetinc-Pašek je na novinarski konferenci povedala, da je komisija sprejela svoj prvi dokazni sklep. Ob tem so sklenili med priče imenovati še poslanca SDS Žana Mahniča in Janeza Madžara, ki jima je tako prenehalo članstvo v komisiji. Poslanec SDS Žan Mahnič je dejal, da je to neskladno z ustavo. Ta komisija je nič drugega kot lov na čarovnice. Zdaj, takšno komisijo smo imeli že v mandatu Cerarjeve vlade, pa Šarčeve vlade, pa Janševe vlade. Sedaj je to ponovni poizkus. Nobena parlamentarna preiskovalna komisija ni glede Nove 24 TV in pa demokracije oziroma novih obzorij ugotovila nič spornega in Mojca Pašek Šetinc bo v bistvu to zgodbo nekako vlekla 4 leta in služila bo samo za politični boj, se pravi za obračunavanje Slovensko demokratsko stranko. Zdaj, če bi mislili vsaj kanček resno, ne, glede na to, da preiskujejo medije, bi za predsednika te parlamentarne preiskovalne komisije dali koga drugega, ne pa Mojco Pašek Šetinc, ki je bila do nedavnega kvazi objektivna in pa neodvisna novinarka RTV Slovenija. Vemo pa, kakšen je njen pedigre, poznamo brata Zlatkata in Mileta Šetinca, ona je žena od Mileta Šetinca, tako da Mojca Pašek Šetinc je produkt globoke države in je globoko povezana s partijskimi in udbaškimi strukturami, ki to državo še danes obvladujejo. Predstavniki Združenja svetov delavcev so 3. novembra v Državni zbor prinesli več kot 3000 podpisov za začetek postopkov za razpis zakonodajnega referenduma o noveli zakona o Slovenskem državnem holdingu. Nasprotujejo ji, ker ne upošteva ustavne pravice zaposlenih do sodelovanja pri upravljanju. Menijo, da se vlada upira tistim dodatnim parom oči v nadzoru z ravnanjem z našo državno srebrnino. V bistvu že od ustanovitve Slovenskega državnega holdinga je ustavna pravica zaposlenih sodelovanja pri upravljanju omejena oziroma je prav nerazumljivo, da v zakonu na kakšne krovne družbe državne, ki upravlja za več kot 10 milijard premoženja, ne upoštevajo zakona, ki ga je ta isti državni zbor, ki sprejel ta zakon, tudi sprejel. No, zato se nam zdi, rad bi na začetku povdaril, ta zgodba nima nikakršnega političnega ozadja. Ni nam namen nagajati katerikoli vladi, ne glede na politični pol, ampak dejansko 50.000 zaposlenih, preko 50.000 zaposlenih v teh družbah oziroma samo 40.000 v teh infrastrukturnih podjetjih, skrbimo, da ta infrastruktura laufa, da deluje. Kljub vsem nepravilnostim, ki so vam jih servirale prav vse vlade, tako kadrovskih kot korporativnih, in nedopustno je, da mi kot delavci, ki držimo dejansko vse ta sistem po konci, nimamo pravice vreči oči na njihovo dejavnost. Ne? In to vreči oči pomeni res zgolj vreči oči, ker lastnik ima po zakonu še kljub temu 2/3 v svojem nadzornem svetu, torej nas lahko kadarkoli priglasuje. In če lastnik, tako kot se dogaja že 11 let, ne želi imeti nekakšnih dodatnih parov oči zraven, potem je seveda razlog, da se zastriže z ušesi, zakaj pa ne, končno kazal. Ne? Torej, tako je postaneš malo skeptičen. Mm-hmm.
Ker se gre slovenska ministrica za kulturo Asta Vrečko iz vrst levice politični aktivizem, ne čudi, da je napovedala zaprtje muzeja slovenske osamosvojitve. S tem levica prispeva svoj mozaik k uničenju spomina na vse, kar spominja na slovensko osamosvojitev. Mi v tem ne vidimo samo neke formalistične poteze, ki jo nedolžno razlagajo kot združevanje dveh muzejskih naslovov v nov zavod, ker to pomeni obglavljenje tako muzeja slovenske osamosvojitve kot muzeja novejše zgodovine. Potem prevzamejo stvar naši, kot se temu rečejo, pride do diskontinuitete nekega koncepta. Povedala je tudi ministrica, da prostori, ki so bili namenjeni oziroma se rekonstruirajo, pripravljajo za ta muzej, bodo šli za namembnost Arhiva Slovenije. Skratka, tukaj gre za diskontinuiteto in tudi za udarc po osamosvojitvi. Ne moramo temu drugače reči, to je pač ta oblast si te zadeve tako predstavlja. In mi ne želimo, da postane muzej, ki je nacionalni projekt, ne, da je to ideološki projekt, je izmislek gospe ministrice, rekel, da to postane ena žogca v ping-pongu. Ne. Ta muzej mora biti nad tem, je bil tako tudi postavljen in mislim, da osamosvojitev kot najmočnejše dejanje slovenskega naroda v svoji zgodovini potrebuje in zasluži poseben muzej. Zaradi incidenta, ki se je zgodil pred državnim zborom, ko je neznanec fizično napadel poslanca magistra Branka Grimsa, je poslanska skupina SDS zahtevala, da državni zbor zagotovi varno pot vsakega izmed poslancev in poslank od parkirnega mesta v garažni hiši do vstopa v državni zbor in obratno, ter da se v najkrajšem možnem času določi in implementira celovita strategija zagotavljanja varnosti v okolici državnega zbora. Smo reči, da poslanski skupini Slovenske demokratske stranke res obžalujemo ta napad in da smo, treba pa tudi povedati, da smo v teh zadevah opozarjali že na delovnih posvetih pri predsednici državnega zbora, da so opozarjali tudi strani Nove Slovenije, namreč tudi pri njih se je zgodil napad na njihovega poslanca, pa vendar se te stvari niso resno jemale. In zdaj, ko je prišlo do fizičnega napada našega kolega poslanca Grimsa, smo reči, da sem tudi sama pozvala vse poslance, da vendarle stopimo skupaj in nekaj rečemo glede varovanja oziroma tudi nadlegovanja poslancev državnega zbora, zaposlenih v državnem zboru in pa tudi vseh mimoidočih, ki to gledajo, doživljajo, pa tudi včasih slišijo kakšno takšno besedo in leti tudi na njih. Tako da jaz moram reči, da to je res obžalovanja vredno in obsojanja vredno. Sicer zdaj v državnem zboru to vsi obsojajo, pa vendar moram reči, da reakcije so pa različne. V SDS so ocenili, da so spremembe družinskega zakonita vsebinsko širše od ustavnih odločb. V skladu z deklaracijo in konvencijo o otrokovih pravicah mora biti po navedbah pri sprejemanju odločitev na prvem mestu korist otroka, na kar se je pri obravnavanjem vprašanju pozabilo. Ustavnega sodišča. Ker tu je res prišlo do ene pravne zagonetke, namreč oni predlagatelji oziroma ti, ki ne želijo referenduma, ne, ti, ki pravijo, da referendum ni dopusten, trdijo, da se na področju človekovih pravic oziroma tistega, kar odloči ustavno sodišče, ne sme izpeljevati referenduma, da to ni legalno. To ne? Piše v ustavi, ja? Ja. In načeloma je to res tako, ja. Vendar pa ta zakon, ki so ga oni sprejeli v državnem zboru, sprejme družinskega zakonika, so mnogo širše od tistega, kar je sprejela ustavno sodišče v svojih dveh odločbah. Se pravi, z zakonom oni širijo vsebino in področje, ki je bilo opredeljeno v odločbah ustavnega sodišča. To je en razlog, zakaj mi seveda želimo referendum in ga bomo tudi. In ste prepričani, da je dopusten? Ne? Dopusten in bomo tudi naredili vse, kar je v naši moči za to, da bo do njega prišlo. Drug razlog je pa seveda to, da smo o enakem zakonu, kot je ta, kot so te spremembe družinskega zakonika, in ob enaki referendumski ureditvi že imeli odločbo ustavnega sodišča, da je referendum dopusten, se pravi leta 2015. In ne more ustavno sodišče kar takole vsakih nekaj let spreminjati svojega stališča. To je ena zadeva. In še naslednja stvar je. Mi imamo
zelo resne pomisleke tudi o odločbah ustavnega sodišča. Namreč te odločbe so bile sprejete se strani šestih ustavnih sodnic in sodnikov, od katerih bi se morali vsaj dva izločiti iz odločanja. Namreč ustavna sodnica Katja Šugman Stups je sodelovala kot aktivistka v reklamah, v reklami za referendumsko kampanjo LGBTQIA plus lobija. In prav tako je v reklami sodeloval brat ustavnega sodnika Roka Čeferina, Aleksander Čeferin. Se pravi, ta dva bi se morala odločiti, ki je nesprejemljivo in ni v skladu s standardi poštenega sojenja in pa videza nepristranskosti, da bi dva sodnika, ki sta bila upletena v kampanjo, sedaj kot ustavno sodnika odločala o tej isti stvari. Aktualna slovenska vlada izvaja sistematične poskuse, da bi nadzirala RTV Slovenija. Z novim zakonom o RTV želijo korenito spremeniti strukturo programskega sveta in vladajoči stranki in njenim privržencem omogočiti prosto urednikovanje javnemu zavodu in njegovemu programu. Kup stvari, ki bi se jih dal spremeniti, ki bi jih bilo potrebno spremeniti, ne? Ampak tako, ko se ga zdaj lotevajo spremeniti, oziroma ta koalicija, ko se ga lotevala ad hoc spremeniti, je nepravilno, postopkovno nepravilno, ne? Brez sleherne razprave in tudi ne prinaša nič posebnega, razen programski podobno, svet, podobno kot se pravi model upravljanja podoben, kot je že bil, to smo pač že videli. Ne? In ni bilo v redu. Seveda ne. Takrat smo, jaz sem bil takrat v starem, po starem zakonu in po novem zakonu sem bil v organu upravljanja in poznam zgodbo, da rečem, iz prve vrste. In politika bo vedno tiščala noter. Ne? Vedno. Jaz mislim, da morda bi veljalo v prihodnosti razmisliti o neki uravnoteženosti, o nekem drugačnem pristopu. Konc koncev vsej tudi ta zakon zdaj, ki velja, na nek način to delno upošteva. Ne? Nekaj, se pravi, tretjina svetnikov se menja na pol mandata. To je neko varovalo, ne bom rekel, da je absolutno dobro, ampak neko varovalo, ki je bilo sprejemljivo do zdaj. Zdaj se pa prvič zgodil, da ima, da rečem, desni pol večino v obeh organih. To je prvič v zgodovini RTV. In je cel halo. In je vse narobe. Se pravi, kako bi se zakon lotil, zagotovo tako, da se naredi neka širša razprava in se ustvari nek družbeni konsens. Vlada je za vodjo direktorata za obrambo na predlog obrambnega ministra Marjana Šarca imenovala Rolanda Žela, ki je bil v času vlade Marjana Šarca direktor družbe TS Media, ki izdaja Siol. Niso pa polnega mandata dodelili generalnemu direktorju policije Boštjanu Lindavu. S tem predlogom notranja ministrica Tatjana Bobnar ni uspela. V bistvu, da ne poznam dovolj ozadja, zakaj je do tega prišlo. Mogoče iz nekih izkušenj, bom rekel, glede raznih imenovanj na sejah vlade, lahko v prvi fazi sem pomislil, da je mogoče kakšna administrativni razlog in bo mogoče pa imenovan na naslednji sej ali pa na eni od naslednjih sej, ne vemo. Ne? No, ampak glede na zdaj neki javni odziv tudi same ministrice, pa nekako je razumeti, da so pa neki vzroki tudi vsebinski, ne samo administrativne narave. Ne. Zdaj, če to, kar je portal N1 oziroma medij N1 zapisal, katerega so povzemali tudi drugi mediji, če je kaj na temu zdaj res, sem izredno negativno presenečen, že samo uporaba termina čiščenje, veste, to me spominja, vsaj mene osebno, na neko čiščenje takratne jugoslovanske ljudske armade, sicer v državi Hrvaški, kjer so čistili Vukovar. Vemo, kaj je to pomenilo. Ne? Se pravi, neko čiščenje pa pravna država absolutno ne gre skupaj. Ne? Ne gre skupaj, ne? Tako da daje neki občutek, da namesto, da bi se ukvarjali z organizacijo dela, z zagotavljanjem čim više stopnje varnosti, da v bistvu prednost posvečuje predvsem iskanju nekakšnih razrednih sovražnikov ali pa ideoloških ljudi, ki drugače menijo. To me močno negativno preseneča. V pluralni družbi smo ljudje, ki mislimo različno in prav je tako, vse zato pa smo pluralna družba. Prednost bi treba seveda profesionalnosti, učinkovitosti dela. Tako da je to me zelo negativno preseneča. Jaz upam, da je to mogoče ne drži, tako kot je zapisano, da vendarle so razlogi kakšni drugi.
Za blaženje posledic draginje je bilo lani iz proračuna izplačanih 330 milijonov evrov, decembra jih bo še 100 milijonov. Za leto 2023 pa vlada napoveduje že več kot milijardo evrov novih ukrepov. Če je ta ocena realna, bo celotna rezerva za ta namen izkoriščena in prostora za morebitne dodatne ukrepe ne bo več, opozarja fiskalni svet. Mi smo ugotovili, da so predvideni ukrepi za leto 2023 v znesku 1,2 milijardi evrov. S tem je pa porabljen ves manevrski prostor v proračunu za to vrstne ukrepe. Ker pa se lahko zgodi, da bo takšna potreba še trajala, bi verjetno bilo dobro tudi v letu 2023 predvideti nekaj rezerve in ne do konca že za danes določene ukrepe te rezerve definirati. Poslanka magistra Karmen Furman je na ministra za zdravje Danijela Bešiča Loredana decembra naslovila poslansko vprašanje v zvezi s koncesionarji družinske medicine. Čeprav so težke razmere na področju družinske medicine znane že dlje časa, je dejstvo, da je stanje v zadnjih mesecih postalo kritično. Ja, glede na odzive, kaj se dogaja z našimi bolnimi državljani, menim, da je bilo to nujno potrebno, zlasti v teh zadnjih mesecih. Res je, da slovenski zdravstveni sistem je žal že več let prepoznan po vse težji dostopnosti državljanov do potrebne oskrbe. Imamo zastarelo opremo, pomankanje kadra in vse to je seveda tekom let pripeljalo do vse daljših čakalnih dob. Zdaj, dejstvo je, da skoraj do sedaj vse vlade so obljubljale rešitev v tej smeri, tudi sedanja koalicija, ki si je prav ureditev razmer v zdravstvu postavila za eno prioritet, pa vendar le zadeve kažejo, da se na terenu dogaja praktično povsem drugače, namreč iz tedna v teden vse manj je družinskih zdravnikov in vse več bolnikov ostaja brez stika oziroma brez svojega osebnega družinskega zdravnika in zato se mi zdi še kako prav, da se ministra pozove na odgovor, kako vidi rešitve, kje jih vidi, kakšne ukrepe bodo sprejeli znotraj koalicije in kakšne sistemske rešitve pripravljajo, da se bodo zadeve in zdravstveni sistem dejansko postal dostopen pacientom in da to, kar je bilo obljubljeno v času pred volitvami, da se bodo zadeve začele tudi reševati. Predsednica zdravniške zbornice Bojana Beović ni preveč optimistična glede položaja zdravnikov v Sloveniji, je izpostavila na seji skupščine. Prav gotovo ni vse v financah. Zdravniki potrebujemo za svoje delo urejene razmere, v katerih opravljamo samo delo s pacienti, ne pa da neprestano nekje organiziramo svoje delo, improviziramo zaradi pomankanja kadra, zaradi pomankanja opreme, prostorov in podobno. In to vse so stvari, ki jih je zelo težko v sedanji situaciji, ko je bilo pravzaprav desetletja zamujenega, rešiti v kratkem. Jaz še vedno nekje na dolgi rok optimistična, da se stvari bodo rešile, ampak kratkoročno pa seveda zelo, zelo težko, ker gre za tako številne probleme in že tako nekje izkrivljeno situacijo v zdravstvu, da jo je nemogoče rešiti z eno potezo. Referendum o RTV Slovenija je padel. Z novim zakonom si bo Golobova vlada podredila javno RTV Slovenija in jo pretvorila v vladno trobilo, kjer ne bo prostora za kritični glas. Resnica pa je, politizacija se bo zdaj šele začela. Sprejetje zakona o RTV Slovenija na tak način je zaskrbljujoče za slovenski pravni red. Postavljen pa je tudi nevaren precedens za naprej. Ja, te volivci pa so se odločili na podlagi trendov, ki so dejansko v družbi, na podlagi velike politične moči, ki ga ima predvsem gibanja Svoboda. In gotovo so bili v neki meri tudi, mislim, v navednicah, žrtve te medijske propagande, ki je seveda govorila v prid zakonu.
Tisti, ki na RTV delamo in imamo tudi izkušnje, sam sem bil tudi v vodstvu, vemo, da ta zakon ne more prinesti nič dobrega in sicer na dveh plateh. Že tako se medijski prostor zapira. In moja predikcija je, da se bo to dogajalo tudi na televiziji, se pravi, da bomo tisti, ki nekako sedaj še za silo, vsaj nekoliko popestrimo program tudi z neko nazorsko širino, da bomo šikanirani in onemogočeni in se bo televizija začela približevati tistemu, kar je bila pred letom 90. To je moja napoved. Napoved še dodatno utemeljena na tem, ker trenutna oblast eno govori in drugo dela. Poglejmo to na primeru policije. Zmagala je z velikimi obljubami o depolitizaciji policije in depolitizaciji RTV-ja. Sedaj pa vidimo najhujši primer politizacije policije v zadnjih 30 letih, ki je dokazljiv. Se je ministrica to povedala in celo napisala in tudi vede direktorja policije. Tako da to dvoličnost, ki se dogaja v odnosu do policije, verjamem, da se bo dogajala tudi do RTV-ja. Končno so pa tudi zelo brutalno že pred sprejetjem ali pa že pred tem zakonom poskušali, vemo, za zapis in izjavo ministrice, da je potrebno vodstvo zamenjati. Vemo za sedanjo situacijo, ko nekdanja kolegica, neodvisna novinarka Paškova, baje zbira podpise za odstavitev generalnega direktorja, ki je pač zakonito izvoljen in zakonito vodi RTV. In predvsem vodstvo je sedaj veliko na udaru. Mi ostali pa pač poskušamo delati svoje delo. Vemo pa, da to je ta druga plat, ki jo želim izpostaviti. Ne samo, da bo RTV začela zgubljati, da je zelo nevarno, da bo začela zgubljati na vsebinski pluralnosti, ampak način vodenja, kot ga predvideva ta nov zakon, je po svoje strašljiv, ne? Ni smešen, zato ker bodo posledice hude. Način, ko se odgovornost, ne, ko ni jasne odgovornosti, ko ni enega vodja, ko se vse skupaj prši ta odgovornost in ko je potem tudi v tem svetu, ki nadomešča programski svet, tako veliko število zaposlenih na RTV-ju, vodi v samoupravljanje in socializem, v model, ki smo ga imeli in ki je propadel. Pa nima nič proti zaposlenim, razumete? Ampak gre za to, da enostavno ne gre skupaj. Ne moreš ti hkrati biti in nadzirati. Ne? To ne gre in mislim, da bo hiša zašla ne samo v te pluralne probleme, ne? Probleme s pluralnostjo, ampak da bo zašla tudi v finančne težave in da se bo potem to reševalo z dviganjem RTV prispevka. Napovedujem pa tudi hudo razočaranje tudi kolegov, ki so sedaj kot aktivisti nastopali za ta zakon, nekateri verjetno v dobri veri, ampak mislim, da bomo vsi skupaj zelo razočarani. Drage gledalke in gledalci, hvala za pozornost. Preživite lep konec tedna. Vidimo se v ponedeljek. Lep pozdrav.